Še vedno se ima roke tresajo od adrenalina. Ampak glavno, da je test posnet. Zunaj sta 2 stopinji, cesta je mokra, Clio RS gre pa kot sam hudič. In še vedno nima konkurence. Tale pa sploh ne, ker gre za ekskluzivo, ki bo na voljo samo 20 Slovencem. In prav veseli me, ne, prav ponosen sem, da enkrat za posebno izvedbo poskrbel tudi slovenski proizvajalec. Ta Clio RS namreč nosi ime Akrapovič Edition, zato tudi nekaj teh emblemov, ki so na srečo dovolj diskretni, da ne pokvarja podobe, pa ta lepa črna streha z rdečim emblemom in seveda kompleten izpuh iz nerevečega jekla. Avtomobil ima kilovat in pol moči več, izpuh je za 4 kg lažji, predvsem pa se avtomobil dere tako, kot bi se Clio RS že od nekdaj moral dreti. Pri Akrapoviču pravijo, da je s tem izpuhom RS postal avto za prave entuzijaste. Sam pa dodajam, da je bil takšen že prej. Kdo drug pa bi se hotel voziti v takšnem cestnem gokartu? Tako surov in brezkompromisen je takšen RS. In poslušajte, kako noro se dere. Bravo, Akrapovič. Ampak avto je res za navdušence. Vse ostale bo motilo, da je na avtocesti preglasen, da preveč poskakuje na slabih cestah, da težko lezete van. Ampak to je to. Bistvo športnih avtomobilov, ki vse hitreje izumirajo. Verjetno je tale zadnji te vrste in ker na njem piše Akrapovič, še toliko bolj poseben. Hitro ga kupite, manj kot 22 000 € stane. Žena bo že prebolela.